A zdaj to je to, zdaj pa moram začeti krbiti vesela, pa pis. Hej, nekaj klad. Zato bomo danes najprej skuhali osene kosmiče, tole pa še zna... Hej, preden vas danes popeljem v Guda Fooda kuhno, imam za vas ful pomembno vprašanje. Katerih 5 stvari bi vi dal v svojo skodelico sreče in ni važen, kaj je, važen pa je, da vas osrečuje. Jaz bi v svojo dala belo čokolado, jagode, objektiv, kopalke, tekaške čevlje in tegale. Napišite spodaj v komentarje, kaj bi vi dal v svojo skodelico sreče, jaz pa vam bom danes pokazala recept za tako, ki se da tudi pojesti. Skodelica sreče. Glavna stvar pri sreči je, da nas pogreje. Zato bomo danes najprej skuhali osene kosmiče, tole pa še seznam sestavin, ki jih potrebujete. Potrebujemo 40 g kosmičev in okrog 2 dl vode. Kuhamo približno 2 minuti na srednjem ognju oziroma na 5, če vaš štedilnik, tako kot moj, nima ognja. Kozico potem začasno odstavimo in ta čas pretlačimo banano. Pa fajn jo pretlačite. V posodi zmešamo še 1,5 dl mandljevega napitka, 1 žlico kakava v prahu, 2 žlici javorjevega siropa in kopalke za na plažo. No, mogoče jih bom pa letos še kaj rabila, tak da jih bom kraj prišparala. Vse skupaj zdaj stresemo v kozico s kosmiči, kuhamo še približno 5 minut in smo že skor gotovi. Vsej veste, kaj pravijo, nobena skodelica sreče se ne poje tako vroča, kot se skuha, tako da naj tale kakšno minuto še odstoji. Ta čas jo bomo pa opremili, da ne bo prinesla samo sreče, ampak tudi lajke na Instagramu. Za okraševanje lahko uporabite karkoli imate pri roki. Sadje, oreščke, posipe, karkoli vas osrečuje. Zdaj se morate samo odločiti, katero skodelico sreče boste izbrali. Če želite še več mojih videov, pa subscribe pa like tam spodaj. Se vidimo naslednjič. Čau!